No, danes bova klepetala z gospodom, ki nam bo pravzaprav odprl oči oziroma nam povedal za eno možnost in priložnost, ki pa je mogoče marsikdo zaradi strahu pred resnico nikoli ne bi vzel oziroma zagrabil te priložnosti. Pa vendarle bi bilo prav. Tehnologija napreduje, še posebej v zdravstvo. In prav je tako. Kaj pa drugega? Zdravje je, kot veste, naša najvišja vrednota. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Evo ga, kavica je tukaj za vas, verjamem, da bo okusna. Se bova pa danes pogovarjala o precej novi, lahko rečem, da ste vi pravzaprav prvi, ki imate to tehnologijo v Sloveniji, kaj ne da? Je tako. Prvi gre pa za medicinsko termografijo, oziroma poenostavljeno povedano, preglede organizma z medicinsko termokamero. To je povsem nova metoda, s katero merimo procese v telesu, ki jih poenostavljeno imenujemo termoregulacija metabolizma. Torej, povsem poenostavljeno, da bojo gledalci najlažje razumeli, se pravi, tam, kjer je v telesu težava, telo pošlje prekrvavitev, da to težavo reši. Vedno se s prekrvavitvijo odpravljajo vnetja in podobne težave. In to na telesu ustvarja posebne termalne markerje, ki jih s termokamero detektiramo oziroma odkrijemo. In seveda na podlagi izkušenj in na podlagi razporeditev teh termalnih indikatorjev lahko ocenimo oziroma indiciramo, detektiramo, kje se nahaja bolezenska težava. No, če povem čisto v pogovornem jeziku, to je tisto, ko se pogovarjamo ženske med sabo, ki lahko od 5 do 8 let prej ugotovijo kakršnekoli zadeve, mogoče ravno na dojkah, pa nam bova začela z dojkami, bova začela z celim telesom. Torej 5 do 8 let se lahko kakšne zadeve, kakšne tumore, kakšne možne potencialne rake se lahko torej ugotovi prej, kar je vsekakor odlična, perfektna novica, če gledamo na to, kakšne so čakalne vrste in kakšne so cene, recimo za neke zasebne klinike, zato da dobimo te informacije. Se pravi, zdaj, če smo pogledali, govorimo o celotnem telesu, kjer lahko vidimo mnogo, mnogo prej, kje se dogajajo spremembe, se pravi, ko se prve spremembe pojavijo, se jih že lahko zaznajo. Točno tako. Pri medicinski termografiji pravimo v bistvu, angleški izraz uporabimo, heal before you can feel. Se pravi, zdravi, preden boš to začutil. In tukaj, ko vidimo tole sliko, pogledajte, kako širok spekter uporabe ima medicinska termografija, se pravi, praktično kjerkoli na telesu lahko spremljamo procese, ki se dejansko odvijajo. Realno sliko gledamo organizma in zaznamo procese, ki se trenutno odvijamo. Tako na glavi, potem hrbtenica, prebavni trakt, mehka tkiva, v udih, težave v sklepih in tako naprej. Ne? Tudi s ožiljem seveda. Vidimo tukaj na nogah tudi krčne žile, potem kakšne tromboze in tako naprej. Se pravi, res dejansko lahko vidimo, kje se te zadeve odvijajo in kje so se pričele odvijati. Moram reči, da sem sama veliko raziskovala v tašnih in drugačnih vrstah pregledov in ker v oddaji Klepet ob kavi želimo ponujati vedno sveže informacije in informacije, ki nam lahko pomagajo pri ohranjanju zdravja, ki nam je tako zelo pomemben, sem prišla do veliko člankov, ki so govorili o mamografiji in o tem, da je tukaj pri samem pregledu, že tako, ko se z ženskami pogovarjam, je to neprijetna izkušnja, stiska, potem pa še ogromno raziskav, ki so narejene v zadnjem času, da gre za veliko sevanja, da je pravzaprav sam postopek lahko že možnost za kasnejše težave. Ja, dejansko vse več indikacije, ki kažejo na to, da mamografija sama po sebi lahko tudi povzroči določene težave. Lejte, ogromno ženski so bile na teh pregledih, ve, da tam prihaja do kontakta med dojkami in medicinsko opremo. Gre za 18-kilski pritisk na dojko, ki ni zanemrljiv, povzroči lahko mikroraztrganine v tkivih dojk, ki so zelo občutljiva. Vemo, da na področju dojke tudi limfa dosti bolj počasna, se pravi tam, kjer se strupi in tako naprej ne odplavljajo ven. In tam povzročaš mikroraztrganine. To zna biti zelo nevarno. Govorimo torej o klasični mamografiji, vi pa ste pravzaprav certificirani medicinski termografist. Ne? Tako. Se pravi, sama mamografija ni glih najboljša izbira, potem pa če gledamo načeloma je tako, ne, po 45. letu, kar enkrat na leto ali pa enkrat na dve leti nas sicer povsem dobro namerno vabijo na ta pregled, ki torej lahko povzroči mikroraztrganine in pa tudi sevanja niso tašna, ki bi blagodejno vplivala na telo. Natanko tako.
Pri medicinski termografiji pa je povsem drugače. V bistvu tukaj ne prihaja do kontakta z opremo, ne povzroča nobenih sevanj, se pravi tukaj popolnoma varna metoda, nobenih bolečin, nobenih pritiskov. Dejansko zelo prijazna metoda do uporabnika, do strank, do pacijentov. Sleč se je pa treba. Sleč se je pa treba, seveda, ker dejansko se to dela na golo kožo. Normalno, ja, tako. Mislim, da imamo tudi eno fotografijo, ki v bistvu prikazuje, kako se to naredi oziroma kako to poteka, kot lahko tukaj tako, vidimo. Na tej fotografiji vidimo, kako to poteka, se pravi, ni kontakta med opremo, stranka je v ločenem prostoru, nobenega sevanja, nobenih pritiskov. Zelo zanimiva je ta fotografija, ki jo imamo trenutno na ekranu. Namreč prikazuje razliko, se pravi časovno razliko v detektiranju sprememb v dojkah med mamografijo in medicinsko termografijo. Mamograf lahko odkrije tumor na dojki, ko je ta približno velikosti graha. In to pomeni, ne gre tukaj za velikost, gre za čas, koliko časa je že ta tumor nastajal v nas. In gre za čas med 5 in 8 let. Se pravi, ko mamograf tumor odkrije, je ta nekje že med 5 in 8 let v nas se, že se razvija. Takrat, tako. In dejansko, ko ženske rečejo, recimo, aha, letos je bil moj mamograf negativen, to ne pomeni, da ste varni, vi ste lahko v 5., 6. letu. Strašite nas, ja? Lejte, gre za popolnoma drugačen pristop. Namreč, samo hoditi vsake 2 leti na pregled in čakati, kdaj vam bodo odkrili tumor v dojkah, je pomeni čakati, kdaj se vam bo pojavila bolezen. Dejansko, če želite vzeti stvari v svoje roke, morate spremljati zdravje svojih dojk. To pa je povsem drugačen pristop. Dejansko s termografijo lahko spremljate zdravje svojih dojk. Namreč s termografijo se odkrijejo tudi procesi, ki še niso ne pomenijo nastanka tumorja, vemo pa, da se je nekaj začelo dogajati, to je tista preventivna faza, kjer lahko sami držimo škar in platno v svojih rokah in vplivamo na naše zdravje. Se pravi, procesi, kot so recimo angiogeneza, to je tvorba novega ožilja, ki predhodi nastanku tumorja. Se pravi, da se tumor si začne urejati svoje gnezdo, tako, pa odkot bo črpal vse tako, stvari. Tako, on si dejansko pripravi teren in potem začne rast. Tako. Lahko vidimo tudi zakrčenja limfe, ki vodijo do tega, da se strupi kopičijo v telesu in tako naprej. Se pravi, še preden sploh nastane tumor, to je tudi do 8 let prej kot mamograf. No, s tem namenom oziroma nasploh je mesec oktober namenjen roza pentljici. Tudi ta teden bomo o tem še govorili. Barbara Drnač prihaja v našo družbo, tudi Rebeka Dremelj in druge, s katerimi bomo govorili o tem, kako so se same borile proti raku in proti vsem tem stvarem. Ampak dobro, zdaj, se pravi, če vi pravite, da lahko vse te stvari, vsa ta dogajanja, vse te aktivnosti, ki se v dojkah ženske začnejo odvijati že 5 do 8 let, preden bi klasična mamografija to lahko opazila kot nek tumorček v velikosti graha. Če ženska gre na to termografijo in pravzaprav ugotovi in ji vi poveste kot certificirani termografist, da se nekaj dogaja, to je kaj potem? Jok pa na drevo oziroma kaj lahko takrat naredimo? Nikakor ne, mi ne želimo strašiti. To je tista faza, ko lahko stranka še dovolj sama naredi. Se pravi, pacijent lahko dovolj sam naredi na preventivi, s preventivnimi ukrepi, da prepreči in izboljša seveda svoje stanje. Se pravi, ni tukaj, da bi potem vi predpisali kakšna sintetična zdravila, pa kakšne čudne zadeve, pa te zadeve. Ne, mi nismo tisti, ki lahko predpišemo to. Mi lahko damo priporočila za izboljšanje stanja zdravja dojk. In kaj ženska lahko naredi, kaj se masira? Recimo, pri tukaj, ukolikor je to v začetni fazi, lahko pridejo poštev razne limfno-drenažne masaže, suha krtačenja dojk, plavanje, recimo, zelo spodbuja limfo. Ja, potem rahlo poskakovanje, recimo, in pa seveda tudi priporočamo, da ko le ni potrebno, da ne nosi modrčka. Zato, ker problem v limfi je ta, da limfo spodbuja samo gibanje. In dojke, ki so zaprte noter v modrčku cele dneve, seveda tukaj limfa nima tega gibanja in tukaj zastaja noter v strupi in seveda prihaja potem do težav, zakrčenja limfe in tako naprej. No, pa tudi moški nam lahko pomagate.
tudi moški lahko pomagamo, seveda, tukaj si morate najti pravega partnerja, ki vam bo seveda z veseljem priskočil na pomoč ja, pri teh težavah. Ampak takole sicer ni zdravo, torej da nosimo nedrček, sploh pa ne tisti, ki imajo še žice noter. Tako, pa push-up, ki zelo stisne in tako naprej. Ne? Ampak zgleda pa dobro. Zgleda pa dobro, ja. Včasih tudi žrtvujemo zdravje na račun zunanjega videza. Ampak to ni glih fajn, ne? Ja. Takole, zdaj sva hitro skočila na dojke, ampak vendarle je to izmed top 10 ne, po lestvici umrljivosti žensk v Sloveniji, zato da to ni zanemrljiv podatek, kar pomeni, da moramo biti pozorni na to. Je pa številka ena, je pa pravzaprav v kolikih 53 odstotkih pri ženskah, je pa ravno torej bolezni srca in ožilja. Tako kardiovaskularne težave. To je številka ena tudi v svetovnem merilu umrljivosti pri moških in ženskah in tudi to se z medicinsko termografijo zelo lepo vidi. Ko naredimo posnetek glave, dejansko tukaj spremljamo... Glava in tudi vrat, ne? Seveda, vrat. Spremljamo težave z, recimo tukaj vidimo sliko, dejansko spremljamo stanje karotidnih arterij, to so te vratne arterije in tukaj, ko prihaja do vnetja, karotidnih arterij so v bistvu zgodni znak, lahko zgodni indikator razvoja kardiovaskularnih bolezni in dejansko tukaj že vidimo, kaj se dogaja in tukaj spet lahko dosti tega preventivno naredimo, preden pride do težav, ne? Preden se bolezni že razvijajo. Se pravi tukaj prehrana, gibanje, tako, aktivnosti. Tako, prehrava, gibanje, aktivnosti, razne terapije, magnetne in podobne zadeve. Ne? Dejansko tukaj spremljamo tudi stanje ščitnice, če ste videli. Ne? Se pravi, v predklinični fazi se že pokaže, če je ščitnica lahko rahlo vneta ali ima težave in potem z nadaljnimi ciljanimi preiskavami lahko te stvari rešujemo še v predklinični fazi, ko ni potrebno spet agresivno zdravljenje z radioaktivnim jodom, z hormonskimi terapijami in tako naprej. Ščitnica je tudi kar pogost problem, ne? Ščitnica je zelo pogost problem, dejansko pomanjkanje joda, se pravi, težave so tudi s prehrano, kjer so spremenili zadeve, namesto jod umaknili iz kruha, takrat se je začela epidemija teh težav in tako naprej. No, ampak po drugi strani pa govorijo ne solit, joda nam pa primankuje. Ja, dejansko. Sol, tista, ki jo rabimo, seveda čim bolj naravno sol, ker tudi v teh umetnih soleh... Pa da na konc solimo, ne? Tako, da dobro, ne rečimo tega. Nekje sem prebrala, da 80% naših bolezni izvira iz črevesja. Da se tukaj velik stensta in tudi danes smo govorili o tem, da je zdaj ta čas v mesecu novembru zelo super za razstrupljanje, čiščenje in da bi morali sicer ves čas biti pozorni na naše črevesje. Zdaj, če ne zanemarimo podatka, 80% bolezni, ki izstaja iz črevesja, a lahko tudi v črevesju ugotovite prebavilih, če se kaj dogaja, se lahko tudi tukaj prej kaj zazna? Seveda. Črevesje, moramo vedeti, da približno 70% vseh celic imunskega sistema se nahaja v našem črevesju. In dejansko, če to črevesje ne deluje pravilno, začnejo strupi iz črevesja zahajati v kri in takrat povzročajo težave. Dejansko s termografijo lahko ugotovimo ne samo težave na črevesju, kot so iritacija ali pa vnetja na črevesju, ampak tudi morebitne alergije na prehrano, ne? Kar je zdaj zelo, zelo popularno, se pravi alergije na gluten in tako naprej, intolerance in tako naprej. Dejansko tukaj vidimo iritacijo črevesja, potem merimo tudi markerje na strani jeter in pa na strani želodca, dvanajsternika, to se zelo lepo vidi in dejansko tudi tu še v začetni fazi, preden pride do kakih polipov v črevesju in teh zadev, kjer je potrebno spet agresivno zdravljenje, kolonoskopija in tako naprej, že vidimo, kaj in ko se seveda potem lahko preventivno spet delujemo s izboljšanjem prehrane, življenjskega sloga, detoksikacijo in tako naprej. Tale psilijum indijski trpote sem slišala, da je zelo super, oziroma recimo, ravno zdaj to raziščem, ker deluje recimo, kot gel in potem, recimo, da se... Recimo, imate vrsto preparatov, ki so zelo dobri tudi... Klistiranje? Recimo, klistiranje, potem preparati, ki dejansko delujejo na zdravje črevesne flore, zelo koncentrirano kolonijo bakterij za zdravje črevesne flore in tako naprej. To taki preparati obstajajo, ki so dokazano zelo energijsko, detoksikacijsko močni in tako naprej.
Je kar precej tega. Ja. No, ampak zdaj mi nekaj ne gre skupaj. Vi ste prej rekli, da ste prvi v Sloveniji, ki imate tašno tehnologijo, ki omogoča to se pravi nič kontakta, nič seva, ni vsega ostalega. Ampak jaz sem v Sloveniji že slišala za termografijo, da imajo. Kako je zdaj s tem? Ja, tukaj jaz pravim zelo poenostavljeno. Vsak, ki ima svedor doma, še ni zobozdravnik. Okay. Torej dejansko, medicinska termografija je zelo dobra metoda, tako kot smo rekli, če se jo izvaja pravilno in s pravilnimi nameni na pravilen način. Če se to izvaja z nekimi drugimi nameni, da želiš, ne vem kaj, spodbuditi popraševanje po nekih proizvodih in tako naprej in to izvajaš samo toliko, da izvajaš, pač delaš več škode, termografiji kot pa koristi, ker dejansko take slike potem niso relevantne za zdravnika. Naj povem, da se medicinska termografija nikoli ne izvaja na terenu, ker mora biti zelo kontrolirano okolje, tudi temperatura v samem prostoru. Se pravi, kako lahko naši gledalci prepoznajo, da ne gre za tisto ta pravo medicinsko termografijo, kadar potem ponujejo še kaj drugega, se tako, pravi, da jih hočejo zavajati, tako. Če je to na terenu? Če je to na terenu, je takoj sumljivo, se pravi, okay. Potem, če vas potem sicer to bo malo težje prepoznati, termokamera mora biti registrirana kot medicinski pripomoček. Ne? Dobro, ne tak, kozmetični. Tako, in ne za gradbeništvo, za slikanje stavb, kar dejansko to počnejo v Sloveniji, ne, ne boste verjeli. Termokamera in kompletna oprema, se pravi, pomembna je programska, medicinska programska oprema, ki omogoča analizo slik, ki nas vodi skozi nek protokol. Potem standardizirani postopki, čemu se mora pacient izogibati 2 dni pred pregledom, 3 mesece pred pregledom, 6 ur pred pregledom in tako naprej, da dejansko izločimo vse faktorje, ki bi lahko vplivali na to, da slike ne bi bile relevantne. Se pravi, pripravce je treba. Tako. In pa seveda usposobljeni termografisti, ki to izvajajo, in pa skupina zdravnikov z večletnimi izkušnjami na tem področju, ki potem interpretira slike na podlagi izkušenj. Ne? To pri nas počnejo pač naši partneri, 2 termografski kliniki v ZDA, s preko 30 let kliničnih izkušenj na področju medicinske termografije. Na željo stranke izdelajo izvid, se pravi, mi te slike naložimo na server, oni izdelajo izvid, ena klinika ga izdela, druga ga pregleda, ko se obe strinjate, da je to to, pošljajo nazaj izvid, mi ga prevedemo in stranka dobi original in pa prevod seveda za svoje. Odlično. To je to. Zanimivo. Ja, krasno, krasno. Se pravi, vi pošljete tja in tam dajo še zadnje žegne, preden dejansko pridejo informacije do uporabnika oziroma do... Tako. V bistvu mi priporočimo stranki, se pravi, vsakič po pregledu, pregled cele telesa traja okrog 90 minut, preko 38 termogramov se naredi, in dejansko gremo stranko skozi te slike. Če vidimo kaj sumljivega, lahko priporočimo stranki, da pač naredimo ta izvid. Kot drevo bi lahko pravzaprav takole si naslikali, kako to vse skupaj poteka. Ne? Takrat, ko se krošne, ste rekli, ko se začnejo sušiti, ne? Takrat je že s koreninam fajn nekaj narobe. Takrat so že simptomi vidni, bolezen je že napredovala in dejansko s temi klasičnimi diagnostičnimi metodami, ki so anatomska orodja, že merimo strukturne spremembe v krošnji. Takrat je zdravljenje zelo agresivno in zelo mukotrpno. Bolezen se vedno razvija v koreninah in termografija nam omogoči, da upogledamo v korenine in že v koreninah zdravimo zadevo od začetka. To so, torej z njo merimo fiziološke spremembe, ki nastanejo leta in leta pred strukturnimi spremembami.